Danes sva z Ano v Kinodvoru. Čau, jaz se nisem še predstavila. Ana, me veseli. Sem Tana, živjo. Danes je v bistvu predstavitev novega kinotripa. In danes se bo predstavila ekipa, ki letos to organizira, in pa prevozno sredstvo, ki je vedno ena taka simbolna stvar kinotripa. Prevozno sredstvo letos so... Kotalke! In mi vama danes dejansko spremljala, oziroma spoznala ekipo. Živjo! Sem Matricija Dolinšek. Sem Matej Zabrani. Živjo, jaz sem Santana Bujč. Živjo, jaz sem Ima. Živjo, jaz sem Patina. Pa oni imajo danes za narediti eno nalogo, slikati se, mislim, da morajo sliko, morajo narediti sebe. Vse smo malo prej, ne bili. Mateo! Zgleda, da moraš na tliho ležati, če hočeš dobre kadre dobiti. Ja, no, glej, to, to. Glej, živo, glej, to kakuje. Glej, da bo moraš zdaj klele na... Jaz sem Sara. Ne vem, da se moj... Naj, super je, super je bilo, super je bilo. Jo, ja, jaz sem Ajda, imam mačko, imam psa, imam konja, sem ne doma. Jaz sem Meta. Cool. Čau, jaz sem Hana, delamo na kinotripu, ja. Del vsakega kinotripa je tudi to, da potem, ko se film odvrti, je Kinodvor opremljen v nekem določenem stilu, glede na film. In to zdaj zdale postavljajo, ne? Tada! Kaj rabiš? Fokus. Okej, okay, jaz sem Kal, živjo. Jaz sem pa Tim. To je štafeta kinotripa, ki smo glikar dobili od lanske skupine. Jaz sem Neša. Kdaj si imela čas se to peč? Ja, sem mogla, ker danes zjutri nisem šla v šolo, sem danes jutri to pekla. Ne vem, koliko jih je, več kot 200, no. Je bilo kar dela, ampak. To kilotrip opravičilo napiše? Seveda, seveda. Tudi ocene. Vse imam pet. Jaz sem Gral Lučinjano. Gral gr a a l pa ja imam. Igral sem v Gremo mi po svoje dve. Bila je taka vrst stransko vloga, ampak ne vem, no, meni je bila top šit izkušnja. Veliko smo snemali. Zdaj lovimo še zadnje člane. Ana. Jaz sem Ana. Maša, živjo, jaz sem Maša. Kaj čakamo, kaj čakamo? Reakcije. Kaj so oni? Gosti ga poljuka. In bomo zoomili te napace. Zato, da bomo videli ostanke še so. Spoznala sva ekipo Kinotripa. Dobro jedla, dobro pila, slišala zanimive kritike filma. Se vidimo na Kinotripu! Se vidimo na Kinotripu! Ja, no, jaz sem Aleš. Bang, bang!